Na vrhu, povsem drugačen, v to sem prepričan. Tu je Cene Prevc, zelo soliden v prvi seriji, 121 metrov. Res, da je bila Slovenija na petem mestu po njegovem skoku, toda razlike so bile majhne. Ali lahko še kaj doda temu dosežku iz prve serije? Cene, mislim, da, da, dobro. Dobro tudi tokrat Cene Prevc. Slovenija bo ustala, mislim, da v boju za zmago, 120 metrov in pol za Ceneta, res da predvsej vetrovnega odbitka, kar 9.40. Miren v zraku, tudi dober doskok smo lahko videli. Potrditev prihaja še z tega zornega kota. In ocene 18, dvakrat, trikrat 18 in pol. Kakšna je prednost Slovenije pred Japonsko? Velika, jasno, prednost, 34 ceno na borzi skokov po tem odličnem finalnem nastopu, stiska pesti in pogleduje proti vrhu, z vrha pa proti dnu, jasno, Timi Zajc, naš junak prve serije, tudi 130 metri, še enkrat nekaj podobnega, upamo, daleč, daleč, tudi tokrat zelo daleč, Timi Zajc, bravo. Nasmešek na obrazu, Ceneta Prevca 124 metrov, dobro ni 130, je pa 124 in tudi to je dosežek, ki bo, mislim, da kar zahteven zalogaj za vse tiste, ki še pridejo v tej skupini skakalcev. Ocene visoke, no, Francoz mu je dal sicer Jerome Gay samo 17,5. Tomu seveda zamerimo, ampak ga bomo kar izbrisali, tako kot se tudi izbriše njegova ocena. Torej, enkrat 18, dvakrat 18,5 seštevek. Slovenija s krepkim, krepkim vodstvom več v Lahtiju. Tu je Peter Prevc na vrhu, spodaj pa njegov brat Cene in Timi, ki pogledujeta proti vrhu. Peter dobro z mize, mislim, da tudi tokrat visoko leti, leti preko 120 metrov. Zadovoljen je, tako je prav. Torej, odlična stop Petra Prevca, zanimivo, slovenska reprezentanca. Tu doslej samo enkrat na stopničkah, pa je to že 20. ekipna tekma v svetovnem pokalu. In to se je zgodilo leta 2002 v postavi Peterka, Medved, Kranjec in Žonta. Takrat je Slovenija zaostala samo za domači reprezentanco Finske. Peter Prevc pa 121 metrov in pol. Seveda Slovenijo pelje v tem trenutku v zanesljivo vodstvo. Kamil Stoh bolj nekako za prekinitev strmi proti vrhu in usmerja pozitivne misli k nastopu Anžeta Laniška. Tu pa je sedaj Štefan Krav, včerajšnji junak posamične preizkušnje. Ali lahko on sanskim skokom, morda celo ostricem prinese danes zmago? To je bil odličen skok, toda razlika seveda je bila velika. Avstrijci imajo stopničke zagotovljene. Avstrijska reprezentanca bo seveda ostala v zanesljivem vodstvu tudi v pokalu narodov. Kraft pa bo tudi jutri favorit številka ena. 126 metrov in pol za tega tekmovalca, ki je petkrat doslej zmagal na ekipnih tekmah v svetovnem pokalu svojo reprezentanco. Takole še do skok, visoke ocene, 126 metrov in pol. Za Krafta, za ostanek Avstrije, za Slovenijo pa je bil 12.9. To je recimo tam nekje 7 metrov, 6, če upoštevamo seveda še sodniške ocene, ki so potem dolžini primerne. Ja, na trnih so brata Prevc in Timi Zajc. Čakajo na nastop Karla Geigerja. Danes odličen v prvi seriji, 128 metrov. Tudi tokrat odločno z mize, pa ne tako daleč. Mislim, da bo dovolj za nemško vodstvo. Toda vsekakor Anžela Nišek ima priložnost, da Sloveniji morda celo priskače 11. zmago na ekipnih tekmah v svetovnem pokalu. 121 metrov za Geigerja. Ja, kakšne bodo ocene? 18. Enkrat, dvakrat,
pa 3x18,5. Tudi med Nemci in Avstrijci na koncu razlika ne bo velika. Nasmejanje Karl Geiger. Preko meje za 4.80. Torej, Kraft je kar precej zmanjšal prednost Nemcev. Karl Geiger pa postavil mejo. Slovenski reprezentanci seveda predvsem Anžetu Laniško. In tule so naši fantje, ki čakajo Anžeta, ki je leto začel fantastično sezono in je tudi včeraj blestel s četrtim mestom. Gremo Anže sedaj proti dnu skakalnice. Odrinil je nekaj manjših korekcij v zraku, daleč na zeleno črto. Tu bo seveda pomembna vsaka točka. Vsak najmanjši dih, sapica vetra in pa seveda sodniške ocene. 121 metrov, tudi Anže Lanišek. Ocene, finec, samo 17,5. No, Francoz končno bolje, 18,5 in še enkrat 18,5. 3.9 je odbitka pri Anžetu Lanišku. Upamo, verjamemo, da bo sedaj se prelila tale čaša. Gremo še malo. Ne, 2.3. Vetrovna loterija je odločila v korist Nemčije, ki se veseli v tej Hitchcockovski bitki, ki jo je zabelil recimo še scenarij Agate Kriste. V boju za zmago med Nemčijo in Slovenijo. Ja, našim fantom nimamo kaj učitati. Danes so...